In dejansko je pred nami še čas za vprašanja, za komentarje, za mnenje, za provokacije, če hočete tudi to, zakaj ne. Jaz mislim, da smo zdaj v tem drugem delu videli 4 izredno zanimiva predavanja in verjamem, da se je pri vseh malo kakšno vprašanje postavilo. No? Prosim, izvolite en dan z njimi. Vem, da začetki so težki, ta prva roka gre zelo težko gor, pa kar grejo. No? Izvolite. Ja, Aleš Praček z Ministrstva za kmetijstvo. Sam za gospoda Sergeja bi imel vprašanje kratko glede tega vegetacijskega indeksa in potem doziranja gnojil glede na vegetacijski ciklus. Ker lahko je tudi vzrok, ne predvidevam, da tam, kjer je slabši vegetacijski indeks, da so večje doze. Ampak če so zadnji neka ozka grla, bodi si sušna tla, bodi si pomanjkanje nekih drugih elementov, je lahko tudi to v bistvu vržen material proč. V tem smislu. Ja, hvala za vprašanje. Je zelo zanimivo vprašanje in odgovor ni tako preprost. Torej, na podlagi samega vegetacijskega indeksa ne moremo točno določiti, koliko bi naj dozirali. Se pravi, vegetacijski indeks nam pokaže ta stresna območja, te razlike v predelku in potem se na podlagi tega naredi analize v teh ciljnih območjih in se na podlagi tega pripravijo ciljne doze za dognjevanje v določeni fenološki fazi rasti. To se pravi, je tukaj agronomski vidik noter. Kar pa lahko iz prakse potrdim pa je, da pa ni vedno nujno, da če imamo mi, bom rekel, zdravo vegetacijo oziroma bolj bujno vegetacijo, obarvano zeleno, če tako karikiram, in pa slabšo vegetacijo, obarvano rdečo, v vseh fazah rasti, da bo recimo pri prvem dognjevanju v zelenem območju potreba po dušiku večja, v rdečem manjša, da bo potem praviloma tudi v drugem pa tretjem enako razmerje. Namreč v letošnjem letu, predvsem na začetku leta, ker je bilo ogromno padavin, smo opazili, da je bila pri prvem dognojevanju potreba v zelenem območju, na primer po dušiku večja, v rdečem manjša, potem v drugem dognojevanju pa je bila situacija ravno obratna. Čeprav vegetacijski indeksi so kazali podobno sliko, podobne trende, ampak dejansko glede na terenske analize pa je bila situacija nasprotna. To pa zaradi tega, ker je bilo pač zastajanje vode, pa tudi takšne temperature so bile in dejansko ni očitno prišlo do procesa, da bi lahko rastline počrpale tisti doziran dušik in je pač zaradi tega še založenost v tleh bila v tistem času dosti večja. Tako da ni nekako enotnega odgovora na to, ampak takšno je ozadje. Upam, da sem odgovoril na vprašanje. Kmetijski zavod Maribor, Hauptmannova tukaj. Zanima me, za gospoda Sergeja najprej eno vprašanje, se poznamo, Podravju kar nekaj že delate, mogoče za vse udeležence, koliko so te prakse že uveljavljene v Sloveniji, ne vem, na kakem številu podjetij predvidevam ali kmetijah, oziroma na kakem obsegu hektarjev. To je za vas mogoče vprašanje. Za organizatora pa vprašanje, glede na to, da se mi res ukvarjamo z maso malih kmetij v Sloveniji, kaj mislimo vsi skupaj, kako je to sploh izvedljivo v Sloveniji, glede na to, da je povprečna slovenska kmetija res mala? Lahko jaz najprej? Ker točno to vprašanje sem jaz mislil zastaviti, sem ga imel v rezervi za 3 predavatelje tule. Kje je tista meja umestnosti, rentabilnosti, ker mislim, da imamo vsi dovolj tega jamranja, koliko smo majhni, pa kakšne majhne parcele imamo in po mojem je ena zelo velika dobra informacija današnjega posveta to, da se to da in da je to smiselno, samo poglejmo, kje in koliko. Hvala Bogu, res je, tako kot je bilo rečeno, prihajajo nove generacije, ki vidijo smisel in tukaj gremo v trajnostnost in varstvo okolja in boljšo pridelavo in zmanjševanje stroška in večjo konkurenčnost, Ampak za vse 3 predavatelje, se pravi za gospoda Sinjurja, gospoda Topopova, pa tudi gospoda Kranca, kje bi oni postavili mejo? Kar se tiče hektarov, so pa razlike, se zavedam, eni sistemi zbirajo informacije bolj na zalogo, torej gre za segmentacijo posameznih njiv,
drugi so pa on the fly vsako leto znova, ampak vseeno, no. Bi me zanimalo, tako kot vas, še koga drugega. Čakajte, ki. Ja. Pa bom jaz prvi, vredo. Torej, gospa Simona, najprej podvprašanje, če smem. Se pogovarjamo to o ciljnem dognojevanju ali nasploh o preciznem kmetijstvu, se pravi oboje? Ja, torej, na kolikih hektarjih trenutno z partnerji, podjetji, kmetijami, ki mi sodelujemo, kaj pa vem, jaz bi rekel, da okrog 3000 hektarjih, to, ko mi recimo sodelujemo z kmetijami in podjetji. Mogoče celo malo več, ja. Se pravi, ki se poslužujejo ciljnega gnojenja, tudi neke selektivne setve in takšne metode. Kar se pa tiče odgovora malo širše, se pravi, kje je tista meja za vstop v precizno kmetijstvo oziroma za uporabo tega. Zdaj, za ciljno dognojevanje predvsem osebno, kar smo mi delali, je recimo bila nekje najmanjša parcela velikosti ranga 75 arov do 80 arov in navzgor. Seveda, zelo je odvisno od heterogenosti parcele in drugih dejavnikov. Dobro, zdaj, če pustimo smiselnost investicij v takšno mehanizacijo na zelo malih kmetijah ob strani, ampak nekako recimo to bi bile nekako najmanjše parcele za ciljno dognojevanje, kjer še je smiselno to, kar smo iz prakse videli. Kar se pa tiče uporabe bolj osnovnih pristopov preciznega kmetijstva, to predvsem te osnovne funkcije samodejnega krmiljenja sekcij, se pravi section controla in pa samodejnega krmiljenja traktorjev za povečanje natančnosti obdelave. Tu pa načeloma jaz osebno ne vidim neke omejitve, dobro, zdaj pustimo 5-10 arske parcele, ampak načeloma takšne tehnologije ogromno pripomorejo še posebej pri malih parcelah k prihranku materijala in k zmanjšanju vplivov na okolje. Namreč pri malih parcelah nepravilnih oblik pa to, kar pač glede na naše naravne danosti imamo kar nekaj takih primerov, še tukaj ta tehnologija pride dosti bolj do izraza, da pač se preprečujejo dupliranja in pa, bom rekel, prekomeren nanos materijala. Hvala. Jaz bom tako rekel, da je zdaj nekako kmet profiliran ali pa pridelovalec profiliran ni. Logika bi nas vodila, da gremo od največjih navzdol. Naša izkušnja prodajna je zlata sredina. Kaj je zlata sredina? Tisti, ki razume vpliv tehnologije ali pa tisti, ki je pripravljen nekaj narediti, da stvar spremeni. Izkušnja je, da imamo na trgu lahko kmeta z pametnim traktorjem in tudi s pametnim trosilcem. En primer iz Slavonije, sem bil prejšnji teden pri kmetu, ki ima 3 leta pameten trosilc, pa ne ve, da ga ima, pa ga ne uporabljen tako naprej. Po drugi strani imamo pa kmeta, ki ima 15 hektarjev površin in želi gnojevko razvoziti tako, kot bi moglo iti. Kako je pri nas v praksi 20 kubikov na jesen, 20 kubikov na pomlad, jama prazna, vsi veseli. Jaz mislim, da tukaj na vseh nas, tudi na vseh iz zavoda in vseh inštitucij, da te stvari malo povdignemo in da damo neko pomembnost vsemu temu. Je pa dejstvo to, da pač to je v bistvu veriga podatkov. Mi lahko pametno dognojujemo, ampak mi za pametno dognojevanje z dušikom rabimo imeti predhodno mapo parcele, zemlje, polja, travnika. Zakaj? Zaradi tega, ker mogoče tam rdečo in slabo raste, zaradi tega, ker je pH 4,2. Veste, v velikem procentu, jaz sem vsak dan med kmeti, pa zadnjih 15 let, kmete tega ne opazijo. Ni me to zraslo v DNK-ju, jaz delam tako, kot je delal moj oče dela tako, kot je delal njegov oče in to se vleče. Mene recimo me navduši, ko Stipe iz Sinjskega polja, to je dol v Dalmaciji, 6500 hektarjev veliko polje kraško, ko pokliče in reče, jaz želim to storitev in se pogovorim z njim, ugotovim, da je avtomehanik, da je ostal na kmetiji zaradi tega, ker rad dela. Po drugi strani greš pa nekaj, kjer je 1000 in 1000 hektarjev, pa nekdo ne so pa druge omejitve, ki tega ravno ne zaznajo in pomaknejo za natočke. Se pravi, je predvsem na posamezniku,
da ga na nek način usmerimo, da ga do neke mere, konec koncev mislim, da vsi mi rabimo prepričati, mu pojasniti, ker ti ljudje ne razumejo. Mislim, za ljudi je v večini primerov, oziroma za kmete, v večini primerov to, kar ste videli danes, science fiction. Ne? In tukaj se počasi premika, je pa ta premik, kot ga jaz vidim v zadnjem pol letu, izreden. No? Jaz sem vesel recimo ene medne peči, ker imamo pokritost 25%. Ne? In tam ni mali vpliv, tam je vpliv kmetijstva na krajino zelo večplasten, tam imamo temenico, ki ponikne dvakrat, enkrat potrebno, enkrat tukaj, tam je ogromno površin nečesa in s tem, kar nasploh delamo, moramo zelo pametno upravljati in dejstvo pa je, da moramo mi tisti, ki te stvari mogoče ponujemo in razvijamo, predstaviti in ponuditi njim na praktičen način. Veste, pametna sejalnica stane eno celo bogatstvo za nekoga, ki seje letno 25 hektarjev koruze. Obstaja pa zadnji sistem, pač mi smo šli v ta del, da pač kasneje za svojim strojnim parkom te stvari pomagamo reševati in jih urediti. Zdaj, ali ljudje, ki imajo, ali pa kupci pametnega trosilca vejo, kaj vse jih čaka, ko ga kupijo, oni sem vejo, da bodo dobili najbolj pametno mašino v svojem razredu. Tukaj zadaj so pa mape, field boundaries, povezave, ki jih je treba zelo dobro upeljati v eno skupno celoto. To je v bistvu en proces, ki se mora razvijati. Hvala lepa. Torej, z drugimi besedami ste odprli pravzaprav dve poli novih kriterijev ali pa tistih malo zanemarenih kriterijev, skratka, ki je starost, to pomeni, da mora biti kmet, bom rekel, dovzeten za novotarije, torej, da želi hitreje, bolje, močneje, malo olimpizma. In drugi kriterij, ki je, da nekdo dela tako, kot je treba. Torej, malo po švicarsko, da se dela tako, kot je treba, ne tako malo na povrh, vse je v redu, ampak da se stvari spelje do konca, tako kot temu rečemo strokovno, korektno, pravilno in odgovorno. Skratka, na teh dveh kriterijih verjetno bomo morali še delati v Sloveniji, ampak vsekakor je fajn, da smo nehali se ukvarjati z majhnostjo, da imamo možnost korakati naprej. A je še kakšno vprašanje ali pripomba? Jaz zdaj ne imela pripombo, pa bi takrat to publiko izkoristila kot povabilo. Drug teden, v torek, sredo in četrtek, organiziramo v okviru Kmetijsko-gozdarskega zavoda Maribor Lombergarjeve dneve, 3-dnevne strokovne posvete s mednarodno udeležbo. In sicer v torek je poljedelski posvet, v sredo je vinogradniški posvet in v četrtek sadjarski posvet. Letošnjo leto smo šli pa še v nadgradnjo teh Lombergarjevih dnev in smo organizirali tudi strokovno ekskurzijo za ekološke kmetije in smo jih peljali na Poljsko. Tako da smo res te Lombergarjeve dneve v Sloveniji nekako dvigujemo in jih vedno se neki novo nalogo zadanemo in jih tudi na tem veliko naredimo. Vabljeni. Gospod Majerič, čeprav jaz vem, on je glasen, zna na glas povedati. Jaz imam vprašanje za magister Knapičja, ko je govoril o spektralnih in hiperspektralnih kamerah. In me zanima, ker sem namreč zagovornik ohranitvenega kmetijstva, pri katerem je ključna stvar pokritost tal, konzervirajoča obdelava tega ne rešuje, ker tega ne naslavlja. Pa me zanima, ali te kamere, ki jih ti sateliti imajo, lahko ločijo, da zdaj povem po kmečko, njivo, ki je preorana, se pravi prazna, z njivo, ki ni preorana, pa je pokrita z odmrlim organskim odpadom. Hvala. Odvisno od senzorja, določeni to znajo zaznati. Bom rekel, hiperspektralne kamere bi to vsekakor zaznale. Za običajne satelitske sisteme pa vam na pamet ne bi znal odgovoriti, malce sem skeptičen. Še kakšno vprašanje? Aha, super. Jaz bi pa danes kar to izkoristil za eno vprašanje, ki se je nam svetovalcem porajalo že dejansko letošnje celo leto. In to je predvsem
ukrep iz skupne kmetijske politike, precizno gnojenje in škropljenje. Ta ukrep še sedaj ni napisan, zdaj danes smo tu ogromno slišali, tudi ene napotke mogoče, kako bi lahko bil ukrep napisan in me zanima, če mogoče se že kaj ve, vem, da so tudi ljudje iz ministrstva, kdaj bo ta ukrep dokončno napisan in pa kako bo sploh sestavljen. Bi bil možen kakšen odgovor? No, če drugega ne, bomo to vprašanje seveda omenili, ko pridemo v kontakt z njimi, ne. Še kdo? Drugače bi pa, če mi dovolite, sam še 2 minuti, nekako takole poskušal zaključiti, da dejstvo je, da današnjih časih, ko smo informacijska družba, ne najdemo mnogo ljudi, ki bi zanikali pomen informacij. Tisti, ki zna informacije pridobiti, obdelati, predvsem pa dobro uporabiti, tam je blagostanje. Navsezadnje, kdo najbolje živi, Google, ne? In to, če se to premika v okvire meja naših kmetijskih zemljišč, je pravzaprav prav imenitno. In torej vsi se zavezujemo in govorimo o trajnostni rabi tal, o ohranjanju rodovitnosti, o kakovosti, o zdravju tal, prišla je nacionalna zakonodaja, prihaja evropska zakonodaja in mislim, da so te tehnologije čedalje bolj aktualne, čeprav smo jih nekako odvračali in odmahovali z roko, da imamo premajhne površine, počasi se povečujejo, ampak kot smo slišali, sta še 2 druga kriterija, ne? Torej, danes smo imeli 6 prispevkov, jaz mislim, da so bili zanimivi, lahko govorim o osebnem imenu, torej jaz sem osebno zelo zadovoljen, da sem slišal druge prispevke. Nisem pričakoval nekega takega velikega koraka naprej in to je zelo optimistično, ne? Torej, stvari res postajajo aktualne in dejansko se veselim že kakšnih naslednjih takšnih tematik. S tem bi nekako jaz zaključil, kolikor ni še kdo, ki bi rekel kakšno besedo. Če ga ni, se še enkrat zahvalimo za obisk, da ste danes prišli v tem mokrem vremenu, v jutranji gneči v Ljubljano, ste stali na vpadnicah in zdaj pejte hitro domov, da ne boste stali na izpadnicah, ne? In varno potujte. Hvala lepa.